se še spomnite, pred 14 dnevi smo zbirali denar za ubogega padlega tajkuna Ivana Zidarja. Verjeli ali ne, zbrali smo neverjetnih 45 centov. Ki bi jih porabili za kavo iz avtomata, a nam žal 5 centov manjka. Sorry, Ivan, znajdi se sam. A situacija je resna, zdaj pa ne bom malo zresen. Življenje dementnega starčka, ki je odvisen od ZBIZ-a, je trdo in neusmiljeno. Ampak v tej bedi ni sam. Z njim je tudi njegova priletna soproga. Le kako se ona spopada z nastalo situacijo, boste rekli. Njegova žena, sicer vse življenje gospodinja, na obali kupuje nepremičnine. Denarja ji očitno ne manjka, kako ji ga tudi bi, če držijo trditve iz obtožnice, v kateri piše, da sta zakonca prek slamnatih podjetij iz SCT-jevega računa počrpala slabih 5 milijonov evrov. Bejš, med tem, ko se njen mož pretvarja, da je na smrtni posli, Vincencija Zidar išče novo bajto. In to na obali. Ne vem, malo čaka, da Ivan krepne, ona se pa poročila z mlajšim. A sta pa zakonca Zidar tako vesela, da je sodišče nasedlo fori, da sta si rekla, da je novo bajto kupiti, Ivan. Tako kot recimo vi, ko kupite nov grelec za vodo, ker je, ne vem, hčerka pisala 5 zgodovino. Mimo grede, gospa na sliki ni gospa Zidar. Ne vemo, kako zgleda, ker ima Facebook profil na privat. Vincencija, dej sprejeti mojo prošnjo, prosim, no. Ivan je itak prišibek, da bi kaj naredil. A odkot Vincenciji tok denarja? Gospa nikoli ni delala in ima po moje manj delovne dobe kot Rjavčev logoped. Vincencija Zidar je v življenju delala manj kot kontracepcija pristrojenih. A odkot milijoni za novo bajto? Je Vincencija na skrivaji kuhala metamfetamine in si zgradila narkoimperij? Njen mož ima s karteli kar nekaj izkušenja, nima. Ali pa je na bolhi prodajala gradben material, ki ga Ivan vsak večer prinesel z šihta domov. Na, tu je lej gor, imamo malo tlakovcev. Mogoče pa odprla start-up na Kickstarterju in prodaja lesene vrče za kavo, ko so povezani z internetom in tega še povlečejo na konc. Ne vem, kaj je. Ne vem, odkje je take buteste ideje. Ta stara Zidarjeva sta samo med letoma 2004 in 2007 na več kot 10 bančnih računov položila skor 5 milijonov evrov. In Vincencija je vsak dan nakazala po par 100 evrov, da ne bi policaji česa posumili. Je pa enkrat nakazala celo 100 tisoč in enkrat 300 jurjev naenkrat. Ja, te žene. Ivan Janša ima težave zato, ker Urška ne zna plačevati položnic. Ivan Zidar zato, ker je pa žena prečlena. Mislim, ej. Okej. Okay. Situacija je že tako grozna, da je že smešna. In ta stari tajkun, ki je dokazano kradel denar, ne gre na sodišče, ker je bogi. Še več, še v stečaj in mu denarja ne bo treba vračati. Pa pa izvemo, da njegova žena z denarjem, ki ga ni več, kupuje novo bajto. Mislim pa, kdo je tle bedak, jaz res ne vem. Zdaj, možnosti sta dve. Ali je naša država tragično nesposobna, ali pa se gospodarskim kriminalcem ne upajo stop na prste. Po mojem oboje. Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na oddajo Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22. uri na Planet TV. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.